ministrstvo za obrambo je sporočilo, da v ožji zbor sta prišli dve mogoči letali, transportni, špansko in pa italijansko. V katero smer je šla debata na odboru? Predvsem smo želeli izvedeti, ali kupujemo optimalno, glede na to, da so bile v javnosti tako rekoč informacije, ki so dajale slutiti, da tudi lahko, da ni to tisto, kar bi bilo za slovensko vojsko najbolje, in da je sploh so se postavljala tudi vprašanje, zato je tudi Aurelio Juri zahteval izredno sejo, ali je potrebno kupovati najprej eno in potem še drugo letalo in če bo mogoče ga uporabljati več namensko. Ministrstvo je odgovorilo, da je postopek v zaključni fazi, da so pred izborom, bodo pa pripravili točno poročilo, kako je bil sestavljen razpis, kako so potekala pogajanja in kaj je tisto, kar bo na koncu tudi kupljeno. Na tej osnovi bo lahko na odboru tekla razprava tudi, ali je šlo za najbolj racionalen in najbolj kvaliteten nakup. A ste že govorili o kakšnih kolih finančnih okvirih in pa dobavnih rokih? Gre za to, da naj bi eno letalo stalo tam okrog 30 milijonov evrov. Prvo naj bi bilo dobavljeno konec prihodnega leta in drugo naj bi bilo dobavljeno leta 2012, ukolikor bo seveda prišlo do podpisa pogodbe.